trenutno. Eden od najnih gledalcev nam je pisal, povej, da, pisma bralcev nismo imeli že dolgo. Da mu je všeč to, da se kdaj lotevava tudi tega, da imamo moški kdaj kakšne težave. Ja. Da se soočamo z njimi. Ja, glej, tipac je treba moda. In kako? To je... A ja, ne, nis to mislil. Sam sebi, ne drug drugemu. Ja, zdaj, koliko si družbeno koristen? To je res. Čisto odvisno, ne? Če bi tebe prijatelj prišel vprašati, zdaj, teoretično, pa rekel, ja. A lahko prosim potipaš, da se tebi zdi to v redu? Ja, dobro. Mogu bi ga dobro poznati, da nima kakšnih ulterior motives. In znova pridemo do... On se glem. Antibacterial, joj. Multi-surface, sanitizer, approved by Her Majesty.